Hvala, podpredsednik, za besedo. Jaz ne bom šel v detalje te nabave ali pa strokovne rabe tega stroja ali pa tega štirikolesnika, ker tudi prav dosti se ne razumemo to vašo zadevo, tako da se prepuščam strokovnjakom, kar se reče. So pa določene zadeve, ki pa sem strokovnjak in me zanima en vaš odgovor glede tega. Najprej se mi je zdelo zelo čudno od začetka, da se že v samem tej pripravi, da se napiše, da je bila tu neka kršitev koalicijskega sporazuma ali pa netransparentnost. To so težke besede. Tako je tu zbode, ne vsadzga. Ne? Tako da mislim, da tukaj bi mogli malo paziti, kada se to naprave, pa dela, da se kar tako obtožuje prazno netransparentnosti pri določenih rečeh. Prav v tem času, ki vemo točno, da vse so revizije pa kontrole, ta, kar je. No, kar sem hotel jaz od vas, pa je to. V tej debati mi je prišlo do nekega dvoma. Mene zanima en odgovor, malo bolj konkreten. Rekli ste, da ta štirikolesnik, ajme nujmo tako, da je bil testiran, ampak ni certificiran. Zdaj bi tu rad vedel od vas malo bolj natančno to zadevo, ker veste sami, da test je ena zadeva, certifikat je pa popolnoma druga reč. Certifikat nadzoruje eden. Certificira se stroj, ki opravlja eno dejavnost, kjer je en organ, ki kontrolira, če je v skladu z določenimi normami, normativami ali pa ne vem, NATO-om zadevami, kar je, in na koncu dobi certifikat. Certifikat je dokument, ki izkaže, da je tisti stroj spraven. Da je tisti stroj namenjen tismu, za kar se ga kupuje. Drugo so pa testi. Vemo sami, da testi so take, pa drugačni. Certifikat je pa druga zadeva. Tako da, rad bi videl, kdo certificira to zadevo, kdo nadzoruje temu certifikatu, kateri organ je tukaj. Če je naš organ, slovenski, ali pa je tuji, ali evropski, ne vem kateri, ker mislim, da to je zelo pomembna zadeva. Toliko glede certificiranja. Zdaj za nabavo orožja, to je bilo dosti debate glede tega, seveda je podhranjena naša vojska tukaj. Jaz bi tudi rad, da bi imeli in živeli v rožicah ljubezni in rock'n'rollu, ampak ne gre. Ne gre. In toliko moramo imeti tudi mi oborožene naše vojsko. In mislim, da je to tudi prav. Zdaj izpad tistih 8 kolesnikov ali pa ne, da si prepisujemo neke medalje, kdo je to bil. Slabo je, vse skupaj zelo slabo, kar je nastalo. Ne dobro. To je samo dokazalo, da nima vojska, da je vedno bolj podhranjena, kar se tega tiče. Pa ne bom govoril o tistih čevljev, ki so bila na neumnost po moje. Ker so vse zgodi, kar je. Ne, ampak pustimo stati. Me zanima pa vprašanje gospoda Kordiža, ti tudi meni, kakšna je realna končna cena, če sem dobro razumel, ni še definirana, ali pa nisem dobro razumel tega. Je vsa oprema, ni vsa oprema noter, zvraje, vse veste, kadar enkrat kupamo take stroje, namenjene za tisto, mislim, za tisto rabo, je logično, da če ni tiste opreme gor, da bomo mogli lih tisto opremo kupiti, če hočemo tisti stroje bo delu. Ne? Zato je dobro vedeti tudi prej, če bo določena oprema rablja ali pa ne. Ne? Tu ne govorim, da je radijske postaje, ki lahko jih je 15 različnih, ki lahko montiramo gore, ampak verjetno je to bilo namenjeno točno eni definiciji pa eni zadevi, zakaj ni gor, ne, teh zadev. Ena zadeva še naslednja, ki me zelo motila, je pa serviseranje. Lejte, jaz v teh strojah vaših se ne razumem, ampak se razumem zelo, zelo dobro v drugih tehničnih strojih. Jaz sem 10 let prodajal teptalne stroje po celi Evropi, predvsem pa v bivši jugi. Pa ne bi rad, da se zgodi to, ko sem šel v Jahorine in to je bil isti primer, veš, zdaj ne, ampak ne me razumeti slabo. Jaz bi rad to vedel. In pridem na Jahorine smučišče in so imeli kanadske bombardirje. Vi ne vem, če se razumete, pa znate te zadeve. In pa jaz jih vprašam, oni so vedeli, da mi smo lideri v prodaji Leitnerja, če lahko tako rečem, in drugih strojev. Ne? Ampak sem prašal, koliko imate teptalnih strojev? 9. Ampak samo 2 radijo. Ker drugih 7 so rabili za rezervne dele.
Zdaj, mislim, tu sem hotel povedati. Da ne bomo mi kupovali tukaj stroje, da ne bo serviserja pol tukaj, ker to je zelo pomembno. Tu mora biti tudi v razpisnih pogojih jasno navedeno. Odzivni rok servisa, kdo servisira, osnovno servisiranje, pa vemo, da če je večje servisiranje, tudi stroj se ga odnese, ali se ga nadomesti, ali se na kakšen drug način naprave. Zdaj, tu, glede na to, da tukaj pa sem strokovnjak, pa bi rad malo vedel. Glede na to, da nadzorujemo, ker ta komisija nadzoruje finance, moramo tudi vedeti, kaj to povleče za sabo. Jaz verjamem, da je vojska usposobljena in bo poslala kakšno ekipo se usposablja tudi glede osnovnega servisiranja. Tudi normalno, da so določene druge reči, ki ne bo moč, ne bo mogoče. Evo, tukaj malo bolj definirati, predvsem pa, da bo to v razpisu, a ta če je bil, ali ne vem, kako bo ta razpis, ali če je že bil, nisem dobro razumel, ali, kaj bo tukaj noter definirano. Prej ste govorili o dodatnem sklepu, če bi mi pisali noter smotrnost. Jaz tukaj, ne vem, gremo pol v dva pojma, gremo, začnemo debatirati dve popolnoma različni zadevi. Od tega sklepa, ki je zdaj, ali pa o smotrnosti. Kaj da govorimo o smotrnosti, povej mi, moramo definirati, če se splača, zakaj kupujemo, na kakšen način delimo, to je smotrnost nabave. Tako jaz jo razumem in mojih podjetjih naredi analizo, kadar delamo to zadevo. Smotrnost pomeni nekaj drugega. Ali pa naredimo revizijo, tako ko vidim, da tudi samo ministrstvo si želi, da bi prekontrolirali, če je tu bilo narejeno tako, kot bi moralo biti napravljeno. Ne? Mislim, v tem smislu, no, to glede smotrnosti. No, jaz bom v vsakem primeru za revizijo, ker vem, da je tudi želja ministrstva, bomo to potrdili. In bomo tudi z velikim pričakovanjem upali na rezultat, mislim, da revizije pozitiven, ker če vem, da so ministrstva tako prepričani, da je to vse v redu, da bo tudi tu en drugačen tudi argument za naprej, ne, da se dela v skladu z vsem tistem, kar je zahtevano. Toliko z moje strani, predsednik. Hvala lepa. Zdaj pa vprašanje certifikacije ali validacije. Iz dokumenta, ki smo ga pridobili od vlade ameriške vlade, je rečeno, da so testi potekali v maju in vozilo je certificirano. Imajo oni dokument. Ali mu verjamemo ali ne, to je pač naša presoja. Vendar organ, ki ga je certificiral, je to ameriška vojska. In ameriška vojska deluje v skladu tudi z standardi, ki jih tudi mi upoštevamo. Končna cena, da ne bo nesporazuma, ker sem rekel prej, da ne vem, koliko bo končna cena, govorim o tem, da cena za to vozilo, ki je v investicijski dokumentaciji, to pa pomeni vozilo plus oborožitvena postaja, je tako, kot je napisano v gradivu in zagotavljam, da za teh 38 vozil bo končna cena 32 milijonov. Vendar hočem povedati, da to je razvojno vozilo. Kaj bo še v nadaljevanju razvoja slovenske vojske prišlo na to vozilo, v tem trenutku ne vem. Hočem pa povedati zaradi tega, da če se bo čez par let nekdo odločil, niti ne ta vlada, neka druga, da bodo na to vozilo dali ali spajke, ali protiletalske rakete, ali karkoli drugega, bo lahko s tako interpretacijo, kot sedaj govorimo, spet poslanec gospod Kordiš pršel na odbor in bo rekel, takrat je Bizjak rekel v parlamentu, da bo stalo toliko, čez 3 leta, ko bomo dali neke nove oborožitvene sisteme, bo pa toliko, zaradi tega ne vem. Sicer pa za to, kar je zdaj opredeljeno in kar je v investicijski dokumentaciji, bo cena 32 milijonov. Gospod Bandelli, servisiranje, še to. Mi se pogovarjamo, da bodo Američani usposobili naše ljudi, naše strokovnjake in da bomo servisiranje prevzeli sami. Oprema, ki je potrebna za servisiranje, je vključena že v to ceno, o kateri sem prej govoril. Do kjere stopnje teh servisov, pa zdaj jaz ne znam povedati, ampak če vas zanima, bi povedal direktor direktorata za logistiko, ker ne obvladam vseh teh stopen servisiranja. Gospod Bandelli še. Hvala za repliko. Se pravi, čujem.
Jaz sem hotel se navezati na to, kar je podpredsednik točno povedal. Kako je možno, da ti Amerikani rečijo, da imamo certifikate, pa vi jih nimate? En email je ena sekunda. Tako. Če ga ima, ga pošlje in ga imate v roki. Bi bilo v dokumentaciji noter. Mislim, da to je tudi za revizijo pomembno. Mislim, zdaj se opravičujem, ampak tako se dela. Vsak artikel, ki prije na polico, kar mi se prodaja, če nima certifikata, ne mora biti prodan. In tu velja za vse enako. Tu velja za vse enako. In točno tako, ko je rekel podpredsednik. Smo premajhni, da se bi lahko špokali, da bi kupovali določene reči, ki ne bi bile pol v skladu ali pa nepravilne za te zadeve. Tako da, pazite, jaz sem za. Jaz sem tisti, ki podpiram. Jaz nisem ko predlagatelj za ne podpirati nakup. Jaz podpiram nakup, ampak ne bom merjen tako, kot mora biti napravljen. Samo to, z tega, z te strani tukaj. Glejte, proizvajalec, on napiše certifikat. Vi veste, kako funkcionira certificiranje. Ne bom jaz vas učil to. Ampak eden mora potrditi pre tebe ga. Samo ga mora pregledati. Tu sem vas tudi preprašal. Katera inštitucija v Sloveniji, ki to prekontrolira, če je to v redu? Ali je evropska inštitucija, na primer NATO zadeva, če vam lahko povem, zakaj vas sprašujem to? Ker sem bil jaz tudi vklopljen noter, ker se je delilo strelišče v Mlakah. Pa vsaka reč, ki v Mlake prišlo noter, smo mogli predhodno podati mi vse certifikate in zadeve. Tudi barvo zeleno, ki je NATO barva, ki veste sami, da jo ne dela kolor ali pa medvode, tukaj Helios. Je treba bilo pridobiti NATO certifikat. Zdaj mi kupujemo tukaj milijone, pa nimamo certifikata. Se opravičujem. To je popolnoma nesprejemljivo, da rečemo, da Amerika je naredila test, je naredila certifikate, pa mi ga nimamo. Toliko z moje strani, hvala.